In ugotovila sem, da živali, ki so jih omenjali moji pričevalci oziroma avtori avtobiografskih del, ki sem jih jaz prebirala, so dokaj nesimpatične, uši. Ne. Recimo z ušmi so se ukvarjali vojaki v prvi svetovni vojni. Uši so spremljali življenje taboriščnikov in taboriščnic. Ne. Ali pa podgane. Ne. Podgane v strelskih jarkih, podgane v španski državljanski vojni. Orwell opiše pač, kako je v strelskih katalunskih in kastilskih oziroma aragonskih strelskih jarkih se soočal s prisotnostjo glodavcev, ki niso bili prav tako simpatični.